moraš paziti, kaj ti počneš. Jaz ne mor, mar se časa ne smem fotkati, zaradi tega, da pač to ne vpliva na nekako mojo kariero, kar koli. Je na primer porok, če bi zdaj se poroke lotila, to ne bi bilo najbolj pametna poslovna zadeva v mojem življenju. No? Okay. So nekako ločeni segmenti, kaj počneš in neka taka stvar, da pol ti fotka za OnlyFans mogoče ni najbolj cenjena, to bi jaz zdaj rekla pri svoji poti, nekomu to ful odgovarja. Ne? Ampak, a veš, če bi dala zdaj nek projekt ven, ki je v bistvu avtorski, pa je ta golota pač nekako smiselna, je to čist nekaj drugega, kot pa ej, fotkam babyke za OnlyFans. Recimo Femiči. Ja. A bi naredila plakat aktov naju dveh? Ja, ampak to je koncept, ne? Ja, koledar, januar, februar. Z veseljem koledar. Naredimo to. Z veseljem. Ker midva si to želiva že ful let, ja, najdeva primernega. Koncept bi bil midva v aktih na krožnih.